Med potjo je tudi par klopc, ampak po moje, da nima smisla, ker bomo zdaj le kmalo na vrh. Tlele gor naprej pa že lahko vidimo cerkev. Drugače so pa zelo lepi razgledi, tudi na Ljubljansko barje. Živjo, danes gremo spet v hribe, ampak po dolgem času gre zraven še Nejc. Kam gremo danes? Danes gremo pa na Sveto Ano, to v bistvu nad Podpeškim jezerom. Na zadnje smo bili tukaj polet, ja. Ker smo bili v Iškem Vintgarju. Tudi si tudi video pogledajte na njihovem YouTube kanalu. Ja, bom dal link v opis videa. Pa tudi Tomaš ga je naredil, tako da si tudi pogledajte. Tako da, danes pa imamo pa tle tudi ta strmo pot na Sveto Ano, tako da kar gremo. Za hodot imamo 35 minut po strmi poti. Pot se zelo hitro uspenja, dobro da tudi tok ne drsi. Zdaj pa sam akcija naprej. Tu se je na lovu 16.8.1931 smrtno ponesrečila gospa Zora Lukman. Med potjo je tudi par klopc, ampak po moje, da nima smisla, ker bomo zdajle kmalo na vrh. Hodila so ene 20-25 minut, klele pa so zdaj prišla do ene zadeve, ki si lahko marsikaj novega preberete o Ljubljanskem barju, tudi kakšno novo zanimivost, ka še ne veste. Klele pa drugač tudi žig krožne planinske poti pentlja. Klele gor naprej pa že lahko vidimo cerkev. Cerkev Sveta Ana je bila zgrajena v času gotskega sloga, pol so jo pa leta 1883 obnovili v baročnem stilu. Drugač točno se pa ne ve, kdaj je bila zgrajena, je pa znano okoli 17. stoletja. Drugač je pa nad vrati tudi stal kipec Svete Ane, odteka tudi po moje ime Sveta Ana, in so jo pol premestili v Narodno galerijo. V času druge svetovne vojne pa je bila ta cerkev močno poškodovana, ampak so jo pol seveda tudi obnovili. Drugače so pa zelo lepi razgledi, tudi na Ljubljansko barje, tam v daljavi se vidi cesta, tam pod kateri smo prišli tiri, tako so se včeraj tudi uspelo. Drugače pa tukaj le cesta proti Črni vasi, vzad vidimo Ljubljano, da res zelo lepi razgledi. Temno v daljavi, ko pa vidite tist oddajnik, pa se vidi Krim, ko sem ga jaz posnel zadnji vlog, in če si ga še niste pogledali video, si ga poglejte, ker je res vreden ogleda. No, tale video in dan se počas končuje, jaz sem se imel na tem izletu super, čeprav sem mislil, da ne bo tako strma pot, kakor sem predvideval, da bo, ampak se je splačal priti na ta izlet. Kako se je pa tebi zdel, Nejc? Ja, meni je bilo tudi zelo super, drugač malo strma pot, ampak smo itak sam 20 minut, pol urce rabili do vrha, tako da jaz bi priporočil tudi mlajšim otrokom na izi lepo pa se pride do vrha, bo je pa poplačen z lepimi razgledi. Ja, tako je. Če bi pa radi videli še več takih izletov, pa se na moj YouTube kanal naročite, sam tam kliknete, naročite se in od tega naredite to, da ga naložim nov video, da se vam prikaže, pa dajte mi malo podpore, zato prosim, da se naročite. Pa ne pozabite tudi stisniti like. Tako da, to bi bilo to za danes, pa se vidimo naslednjič. Čau. Čau.